Danes smo začeli s prvim koncertom presenečenja, ki ga nismo razkrili do konca. V bistvu Saša Lendero je otvorila našo zimsko pravljico in prav zdaj čakamo na Božička. Tako da to je dogodek, ki je res mišljen za naše lokalne občanke, občane, za naše najmlajše. Zato tudi ne promoviramo tega koncerta, ker se želimo, da so res tisti naši v prvih vrstah. Že jutri pa razprodan koncert Magnifica, tako da zelo se veselimo. Ogromno truda, energije in dobre volje smo vložili v to in vzdušje v trgu poveda je, da se je splačalo. Se pravi, združena bomo rekli trilogija in zimska pravljica, očitno bo to tisti recept, da pravi. Tako je, ko smo predstavili trilogijo v zimsko pravljico, smo ugotovili, da gre v bistvu za boljši koncept. S tem v Sveti Trojici dogodke planiramo na dva večja projekta, to je Trojica Fest in pa Zimska pravljica in verjamem, da bo to tradicija ostala tudi v prihodnje.